Hej, živijo, družba moja, dobrodošli v novem vlogi. Jaz sem se že ustavila na Petroli. Že kaj čakava. Nahajam se na Primorskem, ker grem zobozdravniki, da vidimo, kaj mi bo rekel, pa za... da mi da napotnico za naprej. Ful je dobra, sem je topla. Bomo vmes še pili, ko bom vozila. V glavnem kavo sem rabila. In, ja, zjutraj sem šla delat in pol je takoj po službi sem se usedla v avto in peljala dol na Primorsko. Vmes mi je še dež prav, tle je tudi tako oblačno. Tako da bo po moja prok mali tudi tle nazaj pa do dež. Zdaj pa grem počasi proti Gorici. Da grem k zobari. Imam še cejt, ampak vseeno počasi sem peljala proti kje. Tudi če sem malo prej kukar zadnjo minuto. Pa da bom lahko pri njemu šla še lahko na WC. Neč, zdaj si pa muziko še naštimam in pole gremo proti Gorici. Jaz sem že prišla. Zdaj čakam, ker jih je ena gospa šla noter. Zgleda, da si ima gužvo. Ampak več huda, pa bomo že počakali. Zdaj se mi tako nikamo ne mudi, ker sem začala delati. Tako da. Sem končala pregled. Katastrofa, ne bom niti govorila, kaj je brez veze. Zdaj pa tle, sem še skozi tle, ko čakam, ko danes ima tudi moja mama pregled. In tako da počakam mamo, gremo pole skupaj na eno pijačo in pole grem jaz proti domi. Hej, živjo, družba moja, ne sem vam oglasem. Malo bi spet pozabila vlogati. Iskreno sem zmatrana še od včeraj, ko sem prišla tudi ful pozno domov iz Primorske, koliko je bila ura? Pol deset? Ne pol desetih, pol enajstih. Ja, s tem, da sem se ustavila še na pokopališču pri mojemu možu, ki prav za njegov rojstni dan nisem mogla jeti, ker itak je padel dež, ne. Tako da sem se pol mimo grede včeraj za nazaj, ko sem se vračala domov, sem se ustavila še pri njemu. In ugotovila, da bom mogla še eno ono večno lučko kupiti, kaj ena je crkalna, tudi če sem dala noter baterije, ne delila več, tako da bo treba novo kupiti. Dobro, se jih dobi, se itak niso tako drahe. V glavnem, da vam malo povem, glede mojih zobov, kaj zihar me boste vprašali, kaj mi je včeraj rekel moj zobozdravnik. Ja, stanje se je v dobrih, skoraj dobrih dve leti, v letu pa pol se je stanje ful poslabšalo. Tako da sem dobila novo napotnico za paradontologa in mi je dal zdaj pot zelo hitro, zaradi tega, ker ful imam vneto na določenih delih, imam tudi že gnojno in ja, to je tukaj, sem jaz vam en parkrat rekla, da tudi s težavo govorim, pa pridejo trenutki, ko čutim tudi kot vibracije tle od odspredej, kot da bi mi zobi vibrirali. Ja, to je zaradi tega, ker najbolj kriza je lih tle od odspredej, pri prednjih zobih so najbolj kritični in se mi tudi že rahlo majajo. Zato prije do te vibracije, da mi ima, kot da vibrira. Od zadej je še nekako uredi, ampak od spredej je pa rekel, je pa kar kriza. Tako da celo to, kar imam, je kronično, tako da še ta lepa novica. In kako mi je že napisal na napotnico, kronični... kronična paradontoza, nekaj
nekaj taza, ampak zdaj sem vprašala, da če imam paradontozo, je rekel, da ja, je rekel, ma nimate tiste klasične paradontoze, ampak jih je kao več vrst, če sem jaz ga njega prav razumela, se mi je prav pole razlagal tiste medicinske izraze, ma se itak nič nisem razumela. Tako da, ja, tu je pač je treba zdraviti, ne, pride prav zdravljenje, tako da je tu prav, bo prav proces vsega tega in itak zdaj je treba prvo fazo narediti, da se tu vse očiste, tu je zdaj glavno, kar je treba narediti, ta zobni kamen je treba očistiti. In pole naprej je pa, itak pole sledi zdravljenje, pol pa naprej je samo vzdrževanje. Je sicer tu, da v 98% se tu stanje bistveno izboljša, ne. Zdaj, da bi pa se tu nehalo, nažalost ne, je pač rekel, tu bojo kontrole na kontrole na kontrole, dobesedno vzdrževanje, no, tako. In ja, se pa pole po zdravljenju so pa stanje bistveno izboljša, ampak ne zdaj tu, da bi pa prišlo do te faze, da bi zdravljenjem se prekinilo, ne. Ampak dobro, nič hudega, sem, da se situacija izboljša. Vse se da rešiti, tako da ni nič kaj za se bat, da se ne bi dalo rešiti, tako da jaz glede tega se sploh nasekiram. Zdaj jaz sem v bistvu tudi, da pridem jaz do tega paradontologa, ker tle v Ljubljani jih ne bom več čakala, grem dol v Novo Gorico. In ti šment, ti ko zakleto, včeraj sem jih hotla še na potencu nesti temu paradontologi in je gospa na dopusti. Tako da zdaj še cel drug teden jo ni, po pa pride, tako da sem pole mojo mamo prosila, da se nekaj, da se nam jaz vozila gor pa dol, da je boš ti, ko bo pa šla gospa nazaj, nesla na potencu, da se mi pole da datum, da se začne tu rihtati. Tako da, ja, še on je bil presenečen, koliko se mi je to v enem leti pa pol, skoraj dveh, stanje poslabšalo. In je rekel, ja, ja, nimamo niti kaj čakati, ki je rekel, brez veze. Sicer je še rekel, je rekel, ma, kadar ste šla v Ljubljano na pregled, ma, so vam sploh kaj očistili noter ali ne? Tam je bil prav malo jezen. Sem rekla, ne, sem rekla, v Ljubljano, ko sem šla, sem rekla, sem nesla na potencu in je sam pogledala in tu je tu, sem rekla, neč ni naredila noter, da bi karkoli očistila ali karkoli drugega naredila. Je rekel, ja, ja, je rekel, se tu je problem, ker če bi v Ljubljani tiskrat, ko ste prvič šla, vam vsaj delno očistili ta zobni kamen, se ta situacija toliko poslabšala na bi, ne. Tako da je bil prav malo jezen, kar mu dan tudi prav, jaz to tudi nisem vedela, ampak dobro, pustimo podrobnosti. Bistvo je zdaj to, da začnemo to rešavati in da se to reše, da bom lahko normalno jela, ker sem mu tudi povedala, da pač ta trdih stvari ne morem več jesti, ne. Zdaj, kaj zjutro dosti, ko se zbudim, imam tudi vse skupaj zatečeno, sem nekaj, imam prav čuten zabuhla usta, je rekel, ja, je rekel, ker imate vse vneto, ker sem vam že nekje tudi gnoji, je rekel, in ker je popolnoma vse razdraženo, je rekel, se ne more biti drugače. Pa me vprašal, koliko vas pa boli, sem nekaj, ja, me je začelo tudi boljeti, ker na začetki niti ni bilo čutiti bolečine, kukor sem neprijeten pritisk, ker zdaj pa vidim, da iz dneva v dan, tudi včeraj, ki mi je malo vam pretipal, pa prešlato in vse, sem nekaj, evo, zdaj ste mi vi meni tle malo prešlato, pa sprovo zadeva, sem nekaj, mene boli, je rekel, ja, se tu sem se najbolj bal, da ste rekla, ne. Je rekel, tu je že tista faza, je rekel, ker če se nam bo zdaj ukrepalo, je rekel, bojo bolečine, da sploh nečno ste mogla žvečiti. Sem nekaj, super, fino, fajn. Tako da, ja, se je začela mi pojavljati tudi bolečina, ki prej sploh ni bila toliko prisotna, kakšen dan ja, kakšen dan ne, ampak zdaj pa videvam, da opazim že, da vsak dan po malem me boli. Tako da, ja, malo moram še zdržati, toliko da prije zdravnica nazaj. Na potencu imam,
da se pole naročim in da mi pole da datum, da se začne to zdraviti. In nec nekaj to, tako da vam povem. Iskreno, nec me ni strah. Nec me ni strah in iskreno vam povem, da ko me čakam, da grem te stvari rihta, da bom lahko normalno jela. Ker zdaj so določene stvari, ki bi jih rada jela, pa jih ne morem jesti. In se mi tudi že pozna, se ne vem, verjetno je videti normalno, ker ne ješ vsega, ne, tudi kilogrami puhtijo. Tako da, ja, se ne bojim, iskreno nisem se nikoli bala jaz zobozdravnikov. Verjamem, da to, kar me zdaj čaka, ne bo lih prijetno, ne, dokler se to ne bo začelo zdraviti, ampak vse prenesem, tudi to bom prenesla, sem dala hujše stvari skozi, bom dala tudi tole, ampak sem, da bom lahko normalno govorila, normalno jela, se tudi lahko smejala nazaj, ker zdaj si ne upam niti smejati, ne. Kako sem me včeraj zobozdravnik vprašal in zakaj, sem rekla, ja, pač, ker pri enih zobih imam že malo odstopanja, ne, je že prostor vmes. Je rekel, ja, se to rado se zgodi pri tevih težavah, ki jih imate vi. Je rekel, ma to bomo že pole rešavali, je rekel, da se bojo pole vsive zobe, zobi vsive naravnali, da bojo se držali en zdraven drugega. Je rekel, tu zdaj ne moramo neč rihtati, tu bomo lahko pole, ker se vam bo začelo tu zdraviti. Se nekaj, prav, se nekaj, sem, da se da to rešiti, se nekaj, ker tu mi je pa zdaj res moteče. Je rekel, ne, se da vse rešiti, tako da, super. Tako da, ja, nad se ne bojim, ko me čakam, da se tu začne rihtati in itak. Vas bom obveščala sproti. In neč, to je to. Jutre delati, celo jutre moram jaz prej delati, kakor ponavadi, ker imamo ogromno dela in smo ena na ena in ena sama ne more speljati, ne, normalno, logično, ker je preveč dela. Ampak bomo že tudi tu speljali. In ne, se upravičujem, če še za ropotanje ima mi laufa pomivalni stroj. Tako da pole včeraj, ja, sem prišla, ker sem pole se ustavila še pri mami, pa sem šla še očima pozdraviti, pa sem se peljala pa domov. In tako da sem prišla pozno domov in sem šla še umit pa spati, ker zjutro sem mogla vstati pa jih delati, ne. Jutro sem pa popoldne. Tako da neč, to je to, se nekaj, da vam povem, ker enve ste me tudi že spraševali glede tega, kakšna situacija pa tu. Itak vas bom obveščala še naprej in neč, uživite, jaz upam, da se imate fajn, enve vem, vas je že veliko tudi na morji, kar je prav, upam, da imate lepo vreme in toplo. Koliko bo pri meni, še ne vem. Ampak za sploh nasekiram, zdaj mi je bistvo, da si te zobe porihtamo, ostalo bomo pa že naprej študirali kaj in koha. Hej, živjo, družba moja, evo, končala delati, danes je bila dolga. Ampak smo sodelovko vse naredile, tako da smo bile ful predne, jaz sem res ful vesela, da smo uspele narediti vse. Tako da, neč, zdajte, piljem domov in jutro je nov dan. Sicer jutro je nedelja, ampak me čaka čiščenje po stanovanji, ker samo se niče naresti. Ampak dobro, se ni problem. Tako da, to je to. Jaz upam, da se imate vi fajn, da uživate kaj. Verjetno Mrska še ni tudi že na morji. Če ste, evo, če ste na morji, mi komentirajte tle od spod, če me gledate iz morja, tako da, iz dopusta, iz morja, no, kjerkoli, že ste, v glavnem, ja, neč, šibam domov. We'll be right back.
Ja vsa sem mokra, ko pada dež. Dobro, zdaj se že umerja, kakšno ne... Ja, prav cela sem mokra. Oh, me čakam, da prijem domov, da se preoblečem. Oh, Jesus Christ, resno. Tako neurje. In zdaj, bom rekla, sem bila pol ure, sem čakala v trgovini, ko sem končala delati, da se uščije, da je pole mer in ni hotlo biti konca in ni hotlo biti konca, se zdaj še skozi spada. Svega mame se mi na lob stati tle v trgovini in čakati, da bo prenehalo padati, če bo sploh prenehalo padati, ker je noro, čeprav vidim zdaj tle, da se že nekaj trhajo oblaki, ja, počela sem mokra. Tako da, res mislim, kašlo neurje. Ampak, če ne druga, hvala Bogu, saj ni toče, ko so napovedovali na venkašno točo. Tle saj jo ni bilo, upam, da tudi drugot jo ni bilo. Ja, tako da, neč. Grem domov, se moram jeti preobleč, ker imam vse cune mokre. Tako da, ja. Zdaj se bo počasi umirilo, ja, če vedela, bi počakala še enih 10 minut v trgovini, ma ker se mi res ni dalo tam stati, pa čakati, pa gledati tako skozi vrata, bo nehalo padati ali ne bo nehalo padati. Dobro, neč huda. Grem domov se preoblečiti. Hej, živjo, družba moja. Lih po uri imam cajta, se reka, da se oglasim, da zaključim tale vlog, pa se moram jaz štimati, kaj grem delati. Lihkar sem vlekla ven angelske karte. Tisti, ki mi sledite na Instagramu, veste, za kje se gre, namreč veste, da sem pač, da komuniciram z dušami in z angeli in tako naprej, ne? In sem pač en dan dobila namig od angelov, da naj začnem širiti svetlobo, ljubezen preko spleta, ne. E bo sem študirala, kako bi jaz to naredila. In mi je pač so mi dali pole idejo, ne, sej imaš angelske karte, ne, pa vsak dan vleči ven eno karto z našim sporočilom, ne. In to sem zdaj začela res delati in objavljam na Instagrami, tako da če vas to zanima, link do mojega Instagrama najdete spodje v infoboksi. In moram reči, da že prvi dan, ko sem vlekla karto, presenetil me je angel, s katerim jaz največ delam. In to je nadangel Azrael. Nadangel Azrael je prav angel nas medijev. In je tudi nadangel, ki pride, kadar zapuščamo ta svet, pač kadar umremo, ne, je tisti pač, ki nas pospremi gor v nebesa, ne. In me je prav presenetilo včeraj, da je prišel ravno on za 1. julij, ne, ko včeraj je bil 1. julij, da je prav on za začetek tega meseca je prišel. Ma presenetilo me je tu zaradi tega, ker prav ta mesec julij, kakor sem dobila jaz en namig tudi od rečmo od moje mentorce, mislim, od moje mentorce, ki me uči, na katere hodim na te tečaje, je pač rekla, da prav ta mesec je za moje znamenje prav s tem namenom, da začnem uresničevati že enkrat svoje sanje, cilje, želje, ki jih imam v duhovnih zadevah, ne. In pole včeraj, ko vlečem prvo karto, ne, prav nad angel Azrael, moj vodnik kot medij, ne, jaz tisto, ok, to je že res prav znak, da prav z nekim namenom, ne. Tako da, ja, sem bila ful presenečena, ne, hkrati ful hvaležna za nad angela Azraela. Danes je prišel že drugi angel, je že drugo sporočilo predal, ne. In hotela sem reči tudi, da ful dober odziv iz vaše strani. Nisem pričakovala tazga odziva, da vam bo tu všeč. Dotaknilo se me je pa eno sporočilo, ki sem ga dobila v privat na Instagramu. In sicer od ene moje sledilke, ki ona me pa res spremlja že od
praktično od mojega začetka na YouTubu, kar sem jim ful hvaležna za to in se mi je dotaknilo njeno sporočilo, ker pač mi je prav napisala, da je prav rabila to sporočilo od Nadangela Azraela, zaradi tega, ker je zdaj ful v enem težkem obdobju in ima ful enih težkih preizkušenj in je prišlo zelo prav to sporočilo od Nadangela Azraela in da jo je prav stisnilo pri srci, da je šlo tudi malo na jog. In moram reči, da že včeraj jaz, ko sem vlekla karto in ko sem objavila na Instagram in se neka, če samo eni v sebi bom s tem upala pomagati, sem naredila že veliko, ne. In pa sem res od te moje sledilke sem včeraj dobila potrditev in hvaležna sem za to, da mi je to napisala in še dodatno potrditev dala, da sem se prav odločila, mislim, angeli so mi namigalni, ampak odločitev je bila itak od mene, a bom to naredila ali ne, tako da vem zdaj, da sem se prav odločila. In hotela sem reči to, Jerneja. Jerneja, tako ti bom rekla, karkoli se ti zdaj v tem trenutki dogaja, verjamem, da niso lahke zadeve, nisi niti napisala, kaj je narobe, ampak se niti nima veze, niti ne želim vedeti. Tudi če ima zdaj težko obdobje, jaz sama, da se jaz soočam tudi v trenutkih s težkimi situacijami in tudi vi vidite, ki objavim na YouTube, ki jaz neč ne cenzuriram, jaz vam pokažem, kakšno je pač moje življenje. Verjamem, da ti je težko. Verjamem, da ti je težko, verjamem, da ti je hudo, ampak jaz vem, da boš ti zmogla. Zato, ker ljudje, če dobimo težke preizkušnje, ni važno, kakšne so, smo jih zmožni tudi speljati do konca, smo jih zmožni rešiti, dobimo jih z razlogom, zato da se nekaj naučimo, da nekaj spoznamo, da nekaj odkrijemo, to ni kazen, jaz sem tudi včasih mislila, me Bog kaznuje, ne, me ne kaznuje, če mi je to izkušnjo dal, ta izziv, sem ga jaz tudi zmožna speljati do konca in ga rešiti. In zakaj tu, ravno zaradi te, zakaj dobimo te preizkušnje? Ravno zaradi tega, da potehnemo ven tu svojo moč, ki jo imamo noter v sebi. Ljudje dosti krat, ajde, mogoče zdaj se ne bom prav izrazila, naredimo to napako, da iščemo odgovore pri drugih ljudeh, da iščemo pomoč od odzunej. In kar s tem po eni strani ni nič narobe, ampak jaz zdaj bom govorila o sebi, iz svojih lastnih izkušenj vem, da ko sem se znajdla v ta največjem dreki, ga ni bilo nobenega, da bi mi pomagal. Ga ni bilo nobenega. Pa ne zaradi tega, da ljudje mi ne bi hoteli pomagati, ampak ne vem, kako se izraziti, mogoče mi tudi ne bi znali prav pomagati, mogoče bi bilo več škode, ko koristi. In tiskrat sem jaz najdla tisto moč v sebi in tisto zavedanje, če ne bom jaz rešila, noben drugi ne bo rešil. Ne? In tako da, Jerneja, na svet, ki ti ga lahko dam, poišči tu moč noter v sebi, ker vem, da jo imaš, jo ima vsak, imaš tu moč, da spelješ ta problem, da rešiš ta izziv, da se bo vse v redu izteklo. Jaz to verjamem. Lej, si provavam sama vsak dan in vem, da vsaka negativna stvar, ki pride, tako ko pride, tako kot tudi gre. Nobena stvar ne traja večno. To je dejstvo. En bi mislil, da bo se jih je zdaj neka groza doletela in zdaj je konc sveta, zdaj bo to trajalo večno. Verjemite, da ne bo. Tako, ko zjutro sonce vzhaja in pole zahaja, to je ista fora, ko problemi, izzivi, težave. Ko pridejo, tudi grejo. Tako da, Jerneja, jaz verjamem, da boš ti to rešila, kar te zdaj muči, kar te zdaj grize, kar te zdaj boli, kar te zdaj ovira. Verjamem, da boš to speljala. To moč imaš v sebi, jo ima vsak in vem, da ti bo ratalo to moč potehant ven. In veš, kaj je največji hec?
Na koncu, kadar vse to rešiš, ko vse to rešiš, najprej preseneti samega sebe, kakšno moč dejansko imaš v sebi. Drugo, presenetiš druge, ki ti pole avtomatsko začnejo ljudje govoriti, in kako ti je to ratalo, dosti krat ne veš, kako ti je to ratalo, dosti krat tudi jaz sama sebi, pri sebi, ne vem, kako hudiča mi je ratalo to rešiti, ampak enostavno mi je ratalo, ne. In tretja stvar, kar je še najboljše, tisti ponos, wow, sama sem to rešila, no, beden mi ni pomagal in dobiš tisto zadovoljstvo in tisto potrditev, da si res dejansko močen in največje zadovoljstvo vsaj za me, se zdaj bom malo grdo, mogoče švišet, da mi noveden ne more reči na konci, ja, jaz sem ti pomagal, da si prišla do teja. Sama s svojimi močmi sem to naredila, brez kakšne koli druge pomoči. Tako da, Jerneja, to ne pomeni zdaj, kar jaz govorim, da ne smeš nekoga prositi za pomoč, če sama ne zmoreš. Ne, ne, deleč od tega. Hočem ti sem reči, da glavnino boš mogla ti sama. Ker ha ni človeka, da ti bo dejansko upal tisto 100% pomagati, da bi razrešil namesto tebe. To sem hotela reči. Glavnino boš mogla sama. In ko boš to, ta vihar prebrodila, boš dejansko vedela, kakšno moč imaš v sebi in pole nasleden izjiv, ki ga boš imela spet, o je, spet me je nekaj doletelo, kako bom, pa boš nekako že vedela, kako se orientirati, pa bo prišel ta tretji, pa bo prišel četrti, pa bo prišel ta peti in boš lažje se soočala z izjivi, ki boš imela že neko izkušnjo, že neko prakso, že neko vajo, videm jaz pri sebi, če pomislim, name, 2 leti nazaj, ko sem se soočila s kakšnimi izzivi, ma kakšne 2 leti, 4 leta, kadar mi je mož umrl, groza, panika, strah, kako bom tu in tretje, zdaj po 4 letih te vaje in prakse, ja, pridi v trenutki, ko me še skus sesuje, pa si rečem, a še to mi je treba, a ni zadosti, ampak tisti negativno razmišljanje, da se bo slabo končalo ali pa da ne bom speljala, je nekako izginil. Sploh ne več tisto negativno razmišljam, oh, kako bom zdaj jaz tu? Ja, normalno se vprašam, ampak takoj avtomatsko obrnem, ej, uspelo mi bo. Če mi je do zdaj vse to uspelo, mi bo uspelo še tu. Tako da, vaja, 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 ne tisto, kaj rečejo, vaja dela mojstra, tudi je isto, jo ni razlike, ne. Tako da, Jerneja, verjamem vate, ti bo uspelo, ti bo ratalo. Zdaj, še na svet, ki ti ga lahko dam, probaj obdržati čim bolj mirne misli, brez kakšne panike, straha, tu in tretje, ker naši možgani so pač tako narejeni, da takoj zajadrajo v negativu in takoj začnejo delati paniko pa zdraho. Tu se tudi se učimo, rečemo, na tevih duhovnih tečajih, ki niso tipično sem duhovni tečaji, ne, komunikacija z angeli, ono, stranstvo in tu, ampak mi všeč, ker te tečaje, ki jih delam jaz, so tudi na bazi človeške psihologije, kako naši možgani delajo, kako naša psiha dela, kako dela naša podzavest in zato so mi tevi tečaji všeč, ni samo na bazi duhovnosti, je tudi pač, ja, smo duhovna bitja, ma hkrati smo še vedno ljudje, ki živimo na zemlji, no. Tako da, na svet, ki ti ga lahko dam, probaj obdržati čim bolj mirne misli, brez da se ti vklope tisti ego, ki negativa, panika, kako bomo tu, kako bom ona, kako bom tretje. Ne vem, najti si en način, ne, enim zdaj ful pomaha, ne vem, da hodijo ven v naravo, da grejo na sprehod, da si zbistrijo misli, enim pomaga, da grejo kolesariti, enim pomaga, da grejo laufati ven, enim pomaga, da se zapeljajo na morje in poslušati morske valove. Način, ki ti tebi najbolj ustreza za me, rečemo, moj način meni, ki najbolj pomaga, tako da se jaz dobro počutim, je muzika, veste, da obožujem glasbo, za me je glasba terapija za moje možgane in moje misli in moja čustva. Tako da jaz zmerom, kadar me kakšna stvar, rečemo tako, vrže malo ven iz faze, jaz zmerom glasbo, komade, ki so mi res všeč, našopam do fula, ker tiskrat moji možgani nimajo cajta razmišljati o problemu, ampak se fokusirajo sem na glasbo. In tako da glasba je moja terapija in absolutno itak meditacija, to itak veste, ne.
Ampak prav tisto, da sprostim misli in da takoj res odklopim vse skup, je muzika, muzika, muzika. Zato jaz glasba lahko rečem, da je moja droga. No. Tako da, zdaj sem se kar fejst razklepetala, ampak res sem ti hotla s tem majhnim nasvetom Jerneja pomagati. In če sem ti pomagala sem z določenimi besedami, je res moja naloga opravljena. Tako da, hvala vsem. Zdaj bom pa zaključila tale vlog. In če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem srca in angela. In prosim, družba moja, emojije in mislim, emojije tle od spodaj, komentirajte za podporo Jerneji, da pošljemo Jerneji čim bolj pozitivno energijo in vibracijo, tako da prosim, družba moja, komentirajte s tem tudi za Jernejo. Hvala in neču, zdaj se moram jeti rihtati, ker imam sem še 15 minut sajta. Uživajte, imejte se lepo, hvala, ker ste si pogledali tale vlog do konca in naročite se na kanal, če še niste, všečkajte ta video in nekaj mi je šlo v uči zdaj in se vidimo v naslednjem vlogi. Čau!